Dan. Kada sam u službu pršu, lej aktovka, bor mašina, kava, ruzak. Dobro jutro, dobrodošli na video. Danes vem, da bom arjo na začetku še rihtu, pol pa vidimo naprej kaj bo. Čim že kaj zabavan ga zmislu. Se sobote pol enajstih, do zdaj sem editil prejšnji vlog, da ga vidite v soboto. Vlog. Zgradnjo. Sedaj pa delat. Danes posreč ne pade dež, sam bom imel vrata vse malo preprta, ker tako bolj domač feeling mi naredi. Jaz pa avtizem. Ne, Japanke sem pozabil, krivica. PPN, pridem prec nazaj. HBRB, jaz sem Slovenc. Jaz znam govoriti slovenski in slovenske ukrešave, ha? Dajmo slovenščino spet dobro narediti. Ja, in na svet, če boš kavo imel tako tuhi v tem delanem območju, lej, vidiš krpa pa ga lepo. Pokriješ, tako da ne boš polkovine pil, kaj jo zdaj brušeš in rje, ne? Nočeš, da so tvoja pljuča zarjavela? To ne gre tako, ne? Ja, delo. Ja, klej sem včer nekaj zelo zanimivega najdu. A je bilo to kitan ali kva? Meni zgleda, kakor da je klej kič je vmes ali nekaj tako. Ne vem, neki. Ne, ta del je trd, kakor sem klej ne vem, kaj je bilo to. Ker tudi pri brusanju pol ful več tega praha nastane. Je pa kovina od spod v redu, tako da se to je v redu. Ne, klej moram še malo tole zarjavito zbrusiti, pa knjav se je neki še. Tega spod ne gledajmo. Pa še tam vse moram, dober. Hočem vam pokazati, pa je šla ven osa čebela. Ja, si zdaj bo kmo zima, si to je normalen. Vi pa morate like pa narošit se. Hvala lepa za vso podporo, res cenam, super ste. In hvala lepa za vse nasvete v komentarjih. Sploh če so oni nasveti, ki niso direkt pregooglani pa kuperani, okej? Super. Ja! Jezus. Dan, dan. Ne se te, aha, vidim te. A to masko moram že zamenjati, ker imam tri. Tri sem v paketu dobil. Ne, malo bom še, ker eno bom sam zapodan od spod porabil. Pod kombijem, uno bo še zanimiv video. Kva bi jaz rad me uno lukno, a veš, ko lahko mi gor zapelaš in pa lahko stoje vrtaš pa to, ne pa tam leže, pa klaustrofobija, ki je dvotonsko vozilo na tabo. Kako sem pogrešil to masko, res. Jaz se tako rad se dušim, večina dneva, to je res ko ful dobro. To je bil sarkazem, drge. Jezači. Daj kar takole, ta prah raj kar tako ne vsem, ker sesavc po moje ne bilo dobro, da rjo se sam, a ne? Sesavc rja ni dobro? Ok, situacija je resna. Jaz moram tele žeble ven spraviti, da lahko rjo dam stran. Ok, imam kladu, imam to, pa imam te stvari. Nekaj upam, da bo. A hudi, kako to deva? Če tam jaz, pa to... A to že kaj deva? Kva, kva so tekli? Kva je to sploh? Ne poznam. Ej! Čak malo. Kaj če raj te pro... A so te bolj? Ne, jaz sam probavam zdajle, okej? No, te so brez ve... Spust. Kaj pa je to? Ne, ta bo sam ud... Okej, pa ta bo še najbolj... Out, moja kolena. Pa kuka. Aha. Majster se je zavrtil. Okej, mogoče sem ga že razrahljal. A, baterijo rabim. Okej. Yes. Enge smo. Se pravi, sem tole rabim. No, ne vem, če tazga, ampak sem zategan pa. Ne sem se. Ne, ni krvi, dober je. Pozabil sem, da so kle leteli. A veš, kle, kad sem se že dvakrat urezil, sem se skor pipnil, dober je, bo nisem se urezil. Čas, da ste vi na moji glavi. Kle, en last, mogoče moj. Tuk sem že živcov, kle le zgubil. Ne, se ni bilo. Malo zategneš, malo tegneš. Malo zategneš, malo tegneš. Ja, tuk da rlo, rjo razrahljaš. Sem tega, pa bum ven. O jebo. Aha. Bomo pa na roke. Pa ga imamo. Še en hrdiček ven. Pa toliko mi je glavobola delal pred dvema videoma. E to že šest video v kombiju, meni se zdi, dajem. Imam ga pa zdaj en teden. Hudo. Ali dva, ne en pa pol, koliko je? En pa pol teden, ne vem, v glavnem veliko video sem že posnel. Hvala lepo, ker gledate te videe. A, znaš kaj, zategant ga je lažji, kaj glih ta zobnik je tako.
E, mogoče če ga na okolju obrnem, a? Pa bi bilo pa od tega lažje. Ja, a ja, si res, to je pa logično. Mi se učimo. Ta je upam, ta je malo bolj nadležen. Rja, velik rje. 700 obratov pozneje. Evo ga. To pa je jutranja telovadba, tako je direkt za roke, ja, fajn, fajn. Stari, kad delaš, ti sam ta del rok dela, sam to dela, sam kad skozi ti, sam to. Do kreatina vedno vzame, kad grem šraufat kombi još. Dobrodošli nazaj na stranski misiji, zdaj imam zadnjo luč tukaj mesele, da tale ne dela, ali ta po moje. Moram sam preveriti, kjer so noter. Koda, dol sem jo že vzel, klele je polum priklop za elektriko, kle moram pa sam še mesezdi, da tole nares. Prvič to delam. Okej. Tok lahko, super. Vidaš po žičkah, te so vse v redu žičke, te so tale pa uničene žičke, kakor vidim. P2, 1, 4 vatov. No ja, to je vse, kar sem hotel zdaj pogledati. Pa pravilno obrn, pol Madonna. Moram pa še ugotoviti, kako je ven dobiti, ampak to bo pol, kaj dobim novo lučko. Sedi. Dobar. Ajde, vidimo, če še užge ta hadič. Aha. Dobar je. Priden. Tega žene, 3 dni nisem prižgal, pa zadnjo luč je bila vedno tako za 10 minut oklopljena, pa par velikrat, tako da sem ga raj prižgal, da nov kakšnega akumulatorja spraznil, pa da je kombi vesel, da malo dela zdaj. Bom pustil do ene 5-10 minut kurbla, tako da malo. Ena zadnja luč naj ne bi delala, sem bom pol zvečer pogledal spet. Kaj bo da spet začel, veš? Ok, ne za kombijo. Meni se zdi, da imam sam še te dva vijakce za ostran. Edin to telež. Tem pa še posod, klej. Kak pa to da švunko iz Rjavel? Se da bom mogo, ja. Zabavno, ker ste tako bliz en druzga. Na milimeter pa gre, moj. Ma že dost, prosim. Ne. Ej, in še zadnj vijak iz uni. Okej, zavlačal sem dost, zdaj pa un čas, ker se moram jaz davt začet. In biti slep ob enem. Pa sem pripravljen. Koliko časa vas bom lahko dolgo času pa kazal, kako jaz rjo dal dajem. To je kada imel enega jezenega bika v rokih skozi. Doro, rimale. A ja, pa klele, tale del. Kaj tale silikon, pa to bom po mojo tudi mogel vse dol pobrat, pa še kle odsad zbrušat. Se pravi, ves ta del še po mojo. To lahko kratko dol znam, brez da se skup dol pade, ali? Predvedeno, da je klele čez celo vse od spodnji še rja. Neč ne, zdaj pa podcaste poslušati, pa se vidimo čez eno desetletje. Sauna za obraz. Bolj, kad drug nam večorje najdem. To je dober, da je polnev. Nik iz trgovine nazaj. Kle imam ta nastavka, kaj za rja odstranjevati in zdaj sem še dva kubu. Aha. En bolj tak. Bzzz, pa en manjši bzzz. Bomo videli. Pa pa jaz sem tudi najdražjo firmo na tem svetu kupo, ampak ajd. Hohoho. Kolo? To pa je bolj tako reže rjo, ne vem. Jaz zato je dobro, da imam na svetu v komentarjih. Hvala lepa vsem, ker ne sveterate v komentarjih. Ok, idemo probat. Pa še to sem kupil 400 teh servetov. Fajn. Pa izopropanol imam, tako da bom spucil večino rje sprot dol. Na določenih koncih moram sam urenk zdrgan s tem izopropanolom pa krpico in sploh ni rje, ampak je bilo v bistvu čist na vrh ali pa sam umazen ali nek. Super, čiščenje. To je ta manjš, to je ta več. Da, ta mal nastavk je super. Ful bolj natančen za te bolj kotičke, pa to
perfektno. Tata velik je pa po mojem bolj tako za obrobo, veš, kakor je tole. Veš, kaj zlaži zn črto naredi. A, nadgradnje. Velik bolj. Živjo, danes je nedela in ura je že 5, danes sem že ne 2-3 urce kle notra delu, pa pa kusil, pa se veste, zdaj smo pa kle. Nič nisem snemal, ker skozi isto delam, ampak zdaj, a, vam moram pa nekaj pokazati, lej, če ga dam na glavo, a, pa tipkem, aha, v mater, a, evo je na glavna. Pa še na USB lahko filaš tok, da nam baterij porabil. A, ekonomičen, ekološki mik. Čak, pa še tole ima gor, ki je bil moj očka zelo ponosen na to. Ho, sploh ne pipnaš, ampak je Wi-Fi, le so vum, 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 vum. No, ni to hiter, ampak ja. To je dobro, da ne rabiš pol umazati, pa tako, ampak ja, super. In ne še to, ne sam to. Evo ga, a? Evo moj plinski grevnik in luč v benem, sam moram pasati, da ne dam tole dvoje skrb, ker tole je pa en velik kabum, nekaj tole pa gori ka benzin. Ho, kva pa to, a? Evo. Imamo eno mini lučko, pa to se kar dosti se greje, tako da imamo še toploto. Za zimske dni, kak malo prehajajo. In pa res, da imam tudi vrata zdaj odprta, tako da se nam ubol s plinom. Obvezno, če kaj kuhaš, pa plin, ali pa kuraš, pa kaj noter v zaprtem prostoru, imaj detektor monoksida, CO2, dioksid, en ksid, ono, kaj te ubije, kaj ne vohaš, pa te ubije. To bo mogo iče kupati. Ha, aj, tuga sem ma zdaj to, sem hotel sam pokazati. Bom to uporabil, kaj bo nuja, zdaj se bom itak pregreval z to masko pa s tem, tako da. Lepa, jaj, bil šaš. A ja, no, če vas zanima, ta del je bolj, kaj ne, je že. Ta del je pa tudi skor že, sam še tamle imam mal. No, pa, ajde ti. No, teh ne bomo govorili še, to pač nam danes. Ampak kaj sem tudi že skor, to še malo dela pa bo, malo moram še podrobnosti. Ja, če to sam delaš, sam tale nastavk ta, pa mogoče ta ta mal. Tole rešuje življenje. Okej, okay, temno. A, 6 zvečer, jaz sem danes konc z brusanjem rje, tako da večji del po tleh sem, edin pač, kakor sem rekel, kle je pa kle. Pa so mogoče še mehne pikce. A ja, edina kljole odzati, ta cela vrsta, moram jutri ta dol vzeti prag, kar kot gumo to. A, ostalo pa kar je, zdaj sem glih še zmetlo spucil. Zdaj grem sam še z izopropanolom čez vse, da vidim, če je kle še kakšna rja ali so samo ne pikce posod. Jutr grem pa še en sprej, jaz, ki rjo spremeni v ne rjo, neaktivno, pa še barvo vmej spremeni, tako ful dobro zgleda, ampak to bo v naslednjem videu, ha? Večino robe proti rje pa že imam, tako da. Zakaj jaz gledam kot mumija mrtva? Ne, se ne. Aaa, to je ledica, pa tako čuden utripa na svetlobi, upsi, mislim na kameri. No ja, upam, da vidite razliko, ta del je čist, ta del je še umazan, sem ne vem kako to, ja. V glavnem to bom jaz zdaj drgnil še dok. Ne bom šel spat, dok nam je dost. V naslednjem videu bomo pa špricali to rjo. Več pa ne vem, bomo videli, koliko časa bo uno trajalo. Ampak ja, upam, da ste uživali ta video. Prosim, pritisnite like, naročite se, če imate kakšne nasvete, kar v komentarje z veseljem jih berem in mi tudi dostkrat veliko pomagate. Naprimer ta nastavek, ne, v komentarjih. Super. Hvala lepa ste gledali ta video in lep dan večer še naprej. Čau, bav.